Moja zgodba. Lepo zdrav, spremljate oddajo Moja zgodba. Danes jo bomo posvetili knjigi Nacionalne države na udaru globalizacije. Njen avtor je urednik in publicist Metod Berlec. Z nami pa je tudi dr. Jože Dežman, predsednik Komisije vlade Republike Slovenije za vprašanja prikritih grobišč. Obema najprej dober večer. Dober večer. Pa kar predajam besedo dr. Dežmanu za en kratek uvod, zakaj je bila ta knjiga tako zanimiva, da jo uvrščamo v Mojo zgodbo. No, to je doktorat Metoda Berleca, ki je impozanten. Nedvomno je več kot 500 strani obsega prvo vprašanje, ki nas zanima seveda, ampak drugo je pa to, da je tema, se pravi nacionalne države na udaru globalizacije, je pa pravzaprav prvič v slovenščini obširno in jaz bi rekel z eno veliko mero modernosti, se pravi na svetovni ravni, predstavljen problem, ki se Slovencev še kako tiče. Pa ne samo Slovencev, ampak dejansko je celotna knjiga, so sprehodi po svetovni literaturi in pa tudi po svetovnem dogajanju. In obe temi, se pravi nacionalno in globalno, je dr. Berlec obdelal imenitno in Metod, jaz lahko samo čestitam za to odlično delo. Hvala. In seveda v današnjem, tem kratkem pogovoru ne bomo mogli se še zdaleč ne dotakniti vseh in res podrobno razdelanih vprašanj, ki se ob knjigi porajajo, ki jih knjiga predstavlja, ampak bi pa v tem uvodnem delu bi preprosto se lotili obeh fenomenov. A ne? In če vzamemo problem nacionalne države, je bogatstvo gradiva tukaj tako, da nas pravzaprav ne pušča v kakšni gotovosti, ampak odpira številne dome. Kaj sploh nacionalna država je in kako se razvija in bi mogoče uvodoma poskušali predstaviti en fenomen, ki ni pravzaprav starejši kot nekaj stoletij. Ne? Se pravi, te pionirske, predvsem Angleži si tlastijo prvenstvo, pa Francozi pa tako, ampak preprosto, kaj nas pogled na ta dolgoročni in globalni razvoj fenomena nacionalnih držav, kako ga vidimo in kaj sploh obsega. Ja, najprej hvala za vabilo. Ta znanstvena monografija oziroma doktorska disertacija je nastala v okviru mojega doktorskega študija na Fakulteti za uporabne družbene študije. Moj mentor je bil dr. Matevž Tomšič, za kar se mu zahvaljujem. In v komisiji sem imel poleg njega še dr. Mateja Makaroviča in Bogomilja Ferfilo. In vsi skupaj so mi pač pomagali, torej, da se je ta da je nastala ta znanstvena monografija. A ne, zdaj, če grem pa prav k nacionalnim državam, ta tema se mi zdi zanimiva zaradi tega, ker sem kot mlad fant, torej vsem navdušenjem, torej tudi sam upal, da bo Slovenija nekoč postala samostojna država in to nam je, hvala Bogu, tudi leta 1991 uspelo. Ampak nastanek moderne nacionalne države je nekako povezan z dogajanjem v 16. in 17. stoletju v Evropi, ki so jo pretresale verske vojne. Ne? Te vojne so nekako vrh dosegle v 30-letni vojni, ki se je začela leta 1618 in končala z Vestfalskim mirovnim sporazumom leta 1648. Ne? Osrednjo načelo te Vestfalske mirovne pogodbe je na videz preprosto. Ne? Vladar ozemlja določa vero tega ozemlja, po latinsko rečeno cuius regio eos religio, čigar dežela njegova vera. Ne? In to načelo je bilo izraženo že z mirom v Augsburgu leta 1555. Kljub svoji preprostosti pa je imelo načelo izjemne posledice. Osrednjo notranje zadevo tistega časa religijo bo določal vladar in ne zunanja oblast, pa naj bo to sveti rimski cesar ali papež, tako da je izginila še zadnja navidezna verska ali politična enotnost Evrope. A ne, oblast je bila razpršena med kralje in kneze,
tako da je bila ustvarjena osnova za suvereno državo. Na vsakem ozemlju ni bilo več številnih lojalnosti in oblasti, bila je ena lojalnost oblasti in kralju. Ozemlje in prebivalci ozemlja so pripadali vladarju, ki mu ni bilo več treba odgovarjati neki zunanji oblasti. Potem se vestfalski državni sistem ni razlikoval le od feudalnega sistema, ampak tudi od osnovnega imperialnega ali hegemonskega načela suverenitete ali recimo vrhovnega gospodstva, ki je obstalo drugod v tistem času, recimo v Indiji, na Kitajskem ali recimo v arabsko-islamskem svetu. Ne. Za nekatere teoretike pa so moderne nacionalne države nastale šele s francosko revolucijo leta 1789 in v letih oziroma v desetletjih po njej. Ne. Pri tem pa naj poudarim, da so ključni elementi moderne nacionalne države so bili s tem ustvarjeni, s to vestfalsko mirovno pogodbo, torej ljudstvo, ozemlje, na katerem je živelo, potem vlada z oblastjo, da vlada ljudem na bolj ali manj točno določenem ozemlju, vlada pa je veljala tudi za zastopnika države, ki je bila pravna enota s posebnim statusom suverenitete. A ne? In če sledimo znanemu nemškemu sociologu Maxu Weberu, pod državo na splošno pojmujemo zgodovinsko določeno obliko organizacije moči ali zgradbe, katere značilnost je, da ima zakonit monopol nad sredstvi za prisilo samo eno telo in to je država. Ne? Torej, sodobna nacionalna država je jasno in natančno teritorialno določena oziroma omejena, da lahko govorimo o državi v mednarodno pravnem redu, pa je potrebno obstoj treh konstitutivnih elementov, torej teritorija, drugič prebivalstva in organizirane skupnosti z vlado, ki je sposobna zagotoviti notranje in zunanje funkcije države, predvsem učinkovit pravni in materialni red. A ne, poleg tega imamo še cel kup definicij te nacionalne države. Morda bi samo eno izpostavil, ki se mi zdi dobra, ki ste jo oblikovala v svoji knjigi The Nation State and the Global Order Walter Opelo in Stefan Rosov. One dva pravita, prvič nacionalna država je vrsta politično-vojaške vladavine, ki ima jasno geografsko predeljeno ozemlje, nad katerim izvaja pristojnost. Potem pravita kot drugič, ima suverenost nad svojim ozemljem, kar pomeni, da je njena pristojnost teritorialno izključena od zunanjega vmešavanja, ne? Drugih nacionalnih držav ali subjektov. Ne? In potem tretjič ima svojo vlado, sestavljeno iz javnih uradov in uradnikov, ki nadzirajo in upravljajo ozemlje in prebivalstvo, za katerega je pristojna država. In potem pravita četrtič, ima določene meje, ki so na tleh označene stopnimi in izstopnimi točkami, ponekod pa z ograjami, ki jih patrolirajo mejni stražarji in vojske. Potem petič, vlada ima izključno pristojnost, da legitimno izvaja fizično prisilo nad svojim prebivalstvom. To je v skladu s to, kar je govoril Max Weber. A ne? Potem šestič, njeno prebivalstvo v večji ali manjši meri izraža občutek nacionalne identitete. A ne? Sve to imamo jasno tudi pri nas Slovencih. A ne? In kot sedmič, lahko v večji ali manjši meri se zanese na poslušnost in zvestobo svojih prebivalcev, torej nacionalna država. A ne? Ja, dr. Berec, je pa takole, zdaj, če pogledamo, zgodovinski razvoj pa le kaže, da recimo v tej vaši preglednici do leta 1800 je 14 držav, danes se pravi pa 195. In stvari sploh niso tako enostavne. Ne? V teh kategorijah, ki so nacionalne države lahko precej različnih tipov. Ja, res je. Ne? In pač ta sistem nacionalnih držav je, kot sem rekel, se oblikoval postopoma in recimo to preglednico, ki jo recimo objavljam v tej knjigi, oziroma cel kup raznih preglednic, definicij, grafov in tako dalje. Ne? Torej, recimo okoli leta 1800 je bilo recimo 14 držav, potem to postopoma narašča v 19. stoletju, sploh s tem, ko so se recimo določene
predvsem v Latinske Amerike so se začele kolonije osamosvajati od španske nadoblasti, od portugalske, tudi v Severni Ameriki vemo, da so nastale Združene države Amerike in torej število držav naraščalo nekako v letih 1800 do leta 1914 na skupaj na 51 držav. Potem je sledila prva svetovna vojna, ki je pomenila tudi, kako bil velik korak v smeri nacionalnih držav, a ne, razpadlo je Otomansko cesarstvo, razpadla je Rusko cesarstvo, razpadla je Habsburška monarhija in na podlagi vseh teh treh recimo je nastalo cel kup nacionalnih držav, če rečemo samo za Habsburško monarhijo, a ne, recimo Češko, Slovaška, za katero vemo, da je potem po padcu železne zavese tudi razpadla na dva dela na območju Balkana, torej se je nastalo cel kup držav po prvi svetovni vojni, najprej država SHS, potem kraljevina S, kraljevina Jugoslavije in tako dalje, znotraj Ruske cesarstvo cel kup držav in potem jasno Otomansko cesarstvo je tudi z razpadom, s propadom Otomanske cesarstvo cel kup držav. Ani in ta proces se je potem nadaljeval tudi po drugi svetovni vojni in še posebej potem po padcu komunizma z razpadom Sovjetske zveze smo dobili cel kup nacionalnih držav, prav tako z razpadom socialistične Jugoslavije, torej smo dobili več nacionalnih držav in hvala Bogu tudi samostojno Republiko Slovenijo. No, ampak mogoče samo še za zaključek te predstavitve nacionalnega kriteriji, seveda, kaj je to čista nacionalna država, kaj je mešana in gor in dol, se pa vežejo predvsem na sestavo prebivalstva. Ja, drži, a ne? Gre pa za to, da se koncept nacionalne države, da se v 21. stoletju sooča številnimi globalizacijskim in neglobalizacijskimi dejavniki, ki vplivajo na njeno delovanje, ne? Recimo od ekonomije in svobodnega trga, tehnološke, digitalne revolucije, mednarodnega sodelovanja, transnacionalnega povezovanja, potem univerzalizacije in standardizacije, ne? Geopolitike, ki je zdaj spet pomembna in s tem povezanega boja za vpliv in moč, globalne civilne skupnosti, kulturne globalizacije in pomembne demografije, ter zakonitih in nezakonitih migracij, do politike multikulturalizma, politike identitete in verskega ekstremizma. Ne? In vse to vpliva na nacionalne države, še najbolj pa, kot sem sam tudi ugotovil skozi to znanstveno monografijo, še najbolj pa v bistvu demografija, migracije in politika multikulturalizma. Ne? In če se navežem na vaše vprašanje, ne? Torej, ugotovil sem, da bolj kot na kot same te značilnosti globalizacije na nacionalne države vplivajo pač torej te tri elementi. Politika multikulturalizma, selitve prebivalstva in predvsem sama demografija. A ne? In na to je upozorila tudi moja državocentrično, etnocentrična taksonomija oziroma klasifikacija za leti 2001 in 2011, ki je nekako nadgradila državocentrično, etnocentrično taksonomijo ameriškega politologa Gunnarja P. Nilsona iz leta 1981. A ne? V bistvu to je bila ena, kako bi rekel, znotraj moje doktorske disertacije oziroma monografije, ena mojih glavnih raziskovalnih nalog, a ne? Na podlagi statističnih podatkov deležev narodnostnih oziroma etničnih skupin znotraj posameznih držav sem skušal ugotoviti narodnostne in etnične spremembe, ki jih posamezne nacionalne države doživljajo skozi čas, ne? Posledično pa s tem ugotoviti trende, ki smo jim ob tem priča in vzroke, ki so k temu privedli. Torej, na podlagi te Nilsonove državocentrične in etnocentrične taksonomije klasifikacije sem oblikoval dve glavni vrsti držav, glede na stopno etnične in razdrobljenosti znotraj vsake države. To pa sem razdelil na podskupine, kar pomeni, da so države glede na etnično razdrobljenost razdeljene v šest kategorij, se pravi od bolj homogenih nacionalnih držav do manj homogenih nacionalnih držav, pa vse do več nacionalnih držav. A ne, in prvič enotne, idealne nacionalne države so tiste, ki imajo več kot 25% ena etnična skupina. To je recimo Poljska, ali pa Portugalska je bila
In recimo, če bi bila Slovenija leta 1961 samostojna, bi bila tudi idealna nacionalna država, ker takrat je imela še 96% znotraj republike, takrat socialistične republike Slovenije je živelo več kot 96% Slovencev. A ne? Potem imamo enotne nacionalne države, to je delež od 60 do 94% ena etnična skupina. V tej skupini smo danes mi, je Republika Slovenija, a ne? In številne druge države, od Francije, tudi Rusije, Velike Britanije, Nemčije in tako dalje. V tej skupini je veliko držav. A ne? Potem so delno nacionalne države en narod nad 60%, a v več državah. To je značilno za te bolj arabske države. Ne? Potem so vmesne nenacionalne države, 40 do 60% ena etnična skupnost, to so države bolj v Aziji, potem so dvonacionalne države, dve etnični skupnosti presekata 65%, to je recimo značilen primer Belgija, ne, kjer imajo Flamce in Valonce, ne, in skupaj sestavlja to več kot 65% prebivalstva, potem so pa večnacionalne države, to je pa visoka stopna etnične razdrobljenosti, to je pa recimo Indija, Nigerija in cel kup še afriških držav. Ne. In na podlagi zbranih podatkov in te klasifikacije sem ugotovil naslednje. Če je Nilsson leta 85 za leto 81 zbral podatke za 164 držav, sem jih sam za leto 2001 zbral 193 držav je bilo takrat, in potem leta 2011 je bilo pa že 195 držav. Ne? In jaz sem vse te podatke zbral po posameznih državah in primerjal. In v bistvu glavna ugotovitev te primerjave med leti 1981, 2001 in 2011 je, da sem zbranimi podatki etnične sestave prebivalstva posameznih nacionalnih držav jasno ugotovil, da v svetu v zadnjih desetletjih rahlo upada število povsem homogenih, idealnih nacionalnih držav, a ne kot je recimo, kot smo rekli, Poljska, potem močno narašča število manj homogenih nacionalnih držav, upada število vmesnih nenacionalnih držav, ter narašča število večnacionalnih oziroma tako imenovanih multikulturnih držav. Spremljate oddajo Moja zgodba. Danes govorimo o knjigi Nacionalne države na udaru globalizacije. Dr. Metod Berlec je avtor, urednik in publicist in z nami tudi danes dr. Jože Dežman, predsednik Komisije vlade Republike Slovenije za vprašanja prikritih grobišč. V prvem delu oddaje smo bili pri nacionalnih državah. Kam gremo zdaj, dr. Dežman? No, tako, mislim, da le lahko rečemo, da ta hip svet živi v obdobju nacionalnih držav. Ampak po drugi strani je pa imeniten prikaz v knjigi dr. Berleca tudi dobe globalizacije. Ne? Se pravi, ta globalizacija pa pravzaprav na en način, ko omenjate različne tipe, se pravi od kulturne, športne, zdravstvene, tehnološke in tako naprej, se pravi, so svetovni pojavi, ki nas nedvoljno povezujejo, ampak obenem se pa pojavlja v teh, recimo, globalizacijskih trendih tudi mnogo tega, kar nacionalno državo omejuje in lahko bi rekli tudi ogroža. Pa mogoče zdaj, tako kot sva se sprehodila skozi zgodovino, smo se sprehodili skozi zgodovino nacionalnih držav, pa le opredelimo zdaj še procese globalizacije. Ja, prav gotovo. Najprej, če rečemo nekih par osnovnih besed o globalizaciji, a ne? Izraz globalizacije se je pojavil v 60-ih letih prejšnjega stoletja in nekako opisuje proces, v katerem se obseg in intenzivnost transportnih, trgovinskih in z njimi povezanih čezmejnih komunikacijskih tokov hitro povečuje. Ne? Nekateri so ob tem kljub vsestranskemu pretakanju vplivov, trgovskih, tehnoloških, znanstvenih, kulturnih in drugih, videli predvsem pretakanje zahodnih vplivov v ostale dele sveta, tako imenovano pozahodnjanje. A ne? In globalizacija kot koncept
se nanaša tako na stiskanje, krčenje sveta, kot na krepitev zavesti zavedanja sveta kot celote. Globalizacijo razumemo kot sklop sprememb v družbi, politiki in ekonomskem sistemu, ki so posledica razširjenega trgovanja in kulturnih izmenjav na globalni ravni. V specifično ekonomskem kontekstu pa se nanaša na posledice trgovanja, še zlasti liberalizacije in proste trgovine, hkrati pa s tem krčenjem sveta, s hitrim prenosom informacij, možnostjo potovanj po vsem svetu se prepletajo različne kulture, jeziki, načini življenja, rase in narodi, politike in gospodarske panoge. Torej, udeleženi smo v velikem prepletanju lokalne identitete z globalnimi vplivi. A ne? In zdaj, če se naslonim na to, dr. Dežman, na to dobe globalizacije, a ne? V knjigi sem objavil več teh periodizacij, globalizacije, ampak zanimiva se mi je tudi zdela ta periodizacija, ki jo je naredil Jeffrey Sachs, a ne, to je ekonomist, ki je drugače svetoval slovenski vladi v času samosvajanja, torej najprej v Peterletovi osamosvojitveni vladi, na to Drnovškovi vladi, in on je pač objavil knjigo Dobe globalizacije leta 2020 in je povzel 7 ključnih globalizacijskih obdobij, dob, z njihovimi časovnimi intervali, velikimi tehnološkimi spremembami in obsegom upravljanja. A ne, in on pravi, ne pregovori o prvi dobi globalizacije, to jo omešča v paleolitik, torej v čas globalne razpršenosti, nekako od 70 do 10 tisoč pred Kristusom. Ne. Potem govori o neolitiku, kmetovanje, nastanku vaseh, od 10 tisoč pred Kristusom do 3 tisoč pred Kristusom. Potem govori o jahalni dobi, torej države so temeljile na konjih. To je bilo nekako od 3 tisoč pred Kristusom do 1000 pred Kristusom. Potem pa govori o klasični dobi, vladanje na podlagi imperialne lestvice. To je bilo pa nekako od 1000 pred Kristusom pa 1500 po Kristusu. Potem govori o oceanski dobi, globalna cesarstva, to je bil v bistvu čas, ko je Evropa kolonizirala svet, nekako od 1500 do 1800. Potem govori o industrijski dobi, tehnološka industrijska revolucija, nekako od 1800 do leta 2000. Ne? In potem zdaj pa živimo v 21. stoletju in on pravi, da je to čas digitalne dobe, v tem smislu, ne? In nedvomno se mi zdi, da to tudi kar drži. Ne? No, ampak, če pa zdaj malo izostrimo ta pogled, vi veliko pozornosti v okviru groženj nacionalni državi posvečate multikulturalizmu, demografiji in imigracijam. In da ne bi vseh ostalih stvari, ki so izjemno zanimive in res priporočam vsakemu radovednemu človeku, da knjigo prebere, pa bi mogoče le se posvetila tem izzivom, se pravi, ta problem multikulti, problem rodnosti in problem imigraciji. Ja, kot sem že prej govoril, ko sem govoril o klasifikaciji držav, klasifikaciji, a ne, je dejstvo, da na nacionalne države najbolj vplivajo sama demografija in migracija. Ne. To se še posebej čuti v državah Zahodne Evrope, na Zahodu, z nastajanjem sporednih družb. Ne. Najrazvitejše evropske države, kot so Velika Britanija, Francija, dežele Beneluxa in skandinavske države, kjer se narodnostna in rasna sestava prebivalstva najhitreje spreminja, te v drugih zahodno-civilizacijskih držav, kot so ZDA, Kanada, Avstralija, Nova Zelandija, pa tudi v bistvu v državah o Perzijskem zalivu, a ne z nafto bogatih državah, kjer je ogromno tuje delovne sile. A ne. In tam se v bistvu etnična sestava ljudi zelo spreminja. Ne. Zakaj je demografija pomembna? Ne? To imamo tudi primer iz nekdanje Jugoslavije. V prejšnjem, recimo, stoletju so Albanci na ozemlju nekdanje Jugoslavije z visoko rodnostjo postopoma utrdili prevladojoč
položaj na Kosovu, ki ga niti represivni organi srpske države niso mogli preprečiti. Posledično so Albanci kot večinsko prebivalstvo v pokrajini s pomočjo mednarodne skupnosti potem tudi dosegli osamosvojitev. Recimo pred drugo svetovno vojno je bilo recimo leta 1939 razmerje med Srbi in Albanci na Kosovu 40% je bilo pač Srbov, 6% Albancev. In potem se je ta struktura po drugi svetovni vojni ravno zaradi visoke rodnosti, pa tudi zaradi delno odseljevanja srbskega prebivalstva. Ja, tako da so Albanci leta 1981, to se še spomnimo iz časa Jugoslavije, recimo so na Kosovu predstavljali 1,23 milijona prebivalcev, torej skoraj 78% prebivalstva, danes pa je recimo na Kosovu več kot 95% ene etnične skupnosti in to so Albanci, torej je glavno vlogo odigrala ravno visoka rodnost. Ne? In v praksi tudi vidimo, da recimo v času Sovjetske zveze, ko je potekala industrializacija, ko je podobno kot v Jugoslaviji, so prihajali recimo iz juga v Slovenijo, Srbi, Hrvati, Bošnjaki, je tudi v Ruski federaciji, recimo v Ukrajini, v Ruski federaciji, v Ukrajino, na področju Donbasa, prihajalo ogromno Rusov. A ne? Ogromno Rusov zaradi te industrializacije in tako je potem prišlo tudi zdaj, kako bi rekel, pred leti, torej do vojne v vzhodni Ukrajini, ker je bilo tam v Donbasu tudi veliko ruskega prebivalstva in rusificiranega prebivalstva. A ne? Ja. Če lahko zdaj samo uskočim, po statistikah, ki jih tudi objavljate, ko govorite o Republiki Sloveniji in prihodnosti, je bilo leta 2002 v Sloveniji še 83% je delež Slovencev, ki je se pravi leta 53 iz 96 padel na 83, s tem, da potem pa je globalni pojav, da se ne piše več v statistikah prebivalstva, se ne prešteva več po narodnosti. Ampak kljub vsemu, Slovenija in prihodnost. Ja, nažalost je tako, da so te zaradi politične korektnosti se v statističnih podatkih zdaj v zadnjih desetletjih v številnih državah sploh ne meri več etnična oziroma nacionalna pripadnost in tukaj je v bistvu pomembna in to je tudi, tako je tudi v Sloveniji. A ne? Slovenija je kot nacionalna država slovenska naroda, varuhinja slovenske identitete, pa tudi vseh njenih državljanov. A ne? In kot ste rekli, torej ta delež Slovencev znotraj Republike Slovenije upada. Kot smo prej rekli, je Slovenija homogena nacionalna država, torej s to drugo stopno delež etnične skupnosti od 60 do 95%. A ne? Ampak projekcije pa kažejo, da naj bi se ta delež do leta 2060 zmanjšal pod 50%, kar dolgoročno lahko povzroči številne probleme v slovenski družbi. A ne? V tem primeru Slovenija ne bo več enotna nacionalna država slovenskega naroda v rangu od 60 do 94% ene etnične skupnosti, ampak mestna nenacionalna država. V primeru, da bi se recimo do leta 2100 delež Slovencev znotraj Republike Slovenije še zmanjšal, recimo pod 40%, pa bi postala večnacionalna država. A ne? In kaj so pač glede tega moje glavne ugotovitve? A ne? To v prvi vrsti, da bi Slovenija morala imeti na oblasti politično elito, ki se bi znala soočiti z izzivi in najti rešitve, ki jih prinaša sodobna globalizirana družba v 21. stoletju. A ne? In slovenski narod in njegova nacionalna država bosta preživela, če bosta imela inkluzivne, vključujoče državne institucije, podrobno o tem, na primer različnih držav pišeta Acemoglu in Robinson, dobro delujočo demokracijo in pravno državo, kar spodbuja gospodarski napredek in blaginjo in če bo imela dovolj veliko lastno avtohtono rodnost v okviru Evropske unije. Pri tem sem za mnenje o teh stvarih pa spraševal več slovenskih intelektualcev, če jih samo omenim, dr. Boža Cerarja, dr. Bogomila Ferfilo,
dr. Andreja Finka, Ernesta Petriča, Dimitrija Rupla, Igora Senčarja, Tomislava Suniča in Milana Zvera. In njihova ključna ugotovitev je bila, da bo nacionalna država še naprej temelj svetovne ureditve, a se bo njena vloga v procesu globalizacije na številnih področjih na novo definirala, saj se bodo določene pristojnosti držav prenašale na globalno raven oziroma bodo omejene z mednarodnimi dogovori in sporazumi. Globalno upravljanje, recimo Organizacije združenih narodov, Meddržavno sodišče OZN, Mednarodni denarni sklad, Svetovna banka, Evropska unija, NATO in tako dalje, bo na številnih področjih nadgrajevalo nacionalne države, ki bodo omejeno soverene, kot so že sedaj. Hkrati pa bomo priča okrepljenim protiglobalizacijskim trendom, ki so aktualni predvsem v zadnjih letih in so do polnega izraza prišli ravno v času koronavirusa. Ne? Ti moji sogovorniki svetujejo, da bo slovenska nacionalna država stala in obstala, ter se naprej razvila v tem našem globaliziranem svetu in geopolitično omejenem in nepredvidenem svetu, če se bo znala tudi povezovati z drugimi, a ne, in sodelovati v okviru Evropske unije. A ne. Spremljate oddajo Moja zgodba. Danes govorimo o knjigi Nacionalne države na udaru globalizacije. Dr. Metod Berlec je avtor, urednik in publicist in z nami tudi danes dr. Jože Dežman, predsednik Komisije vlade Republike Slovenije za vprašanja prikritih grobišč. In tukaj imamo pa zdaj seveda naslednje vprašanje. Kdo smo in kam hočemo iti? Čeprav to je pa skupno vprašanje za Slovenijo in Evropo, pravzaprav politika identitete. Ne? Ni tako enostavno, kot je, če, ko smo omenili multikulturalizem in k temu seveda tudi ta, kaj bi človek rekel, inflacija ali pa ofenziva ali pa revolucija nevladnih organizacij, ki v bistvu podirajo temelje identitete. Ne? To pa pomeni, kljub vsemu pripadne, se pravi, ko bi človek rekel, od rojstva do smrti, od države do družine, vse je kar naenkrat problem. Tudi tukaj bo potrebno v okviru Slovenije ali pa en pojem, ki ga uporabljate, Evropa kot super država, ne, se pravi smo spet v tem globalističnem regionalizmu, a ne, ampak to je pa zlasti odprto vprašanje za Slovenijo. Kdo smo in kako bomo gradili skupnost, ki bo učinkovito povezana, ki bo zgradila dobro vezivno tkivo. Ja, z Evropo seveda. Ja, a ne, mi se moramo zavedati, da je Slovenija torej v prvi vrsti država slovenskega naroda in slovenskih državljanov, a ne, ki se pa še danes žal ni utresla ostanko prejšnjega totalitarnega sistema, a ne, da bi bila Slovenija in slovenska družba resnično odprta in svobodna in da bi bila politično bolj svetovno nazorsko uravnotežena in da bi jo vodila elita, ki bi res delovala v njenem interesu in da bi bila Republika Slovenija uspešna, moderna država znotraj Evropske unije. A ne? Slovenci smo torej leta 1991 dobili svojo nacionalno državo, zato moramo biti toliko bolj pozorni in odgovorni do nje, da bo služila namenu, zaradi katerega je bila ustanovljena, to je razvoju in blaginji slovenskega naroda in slovenskih državljanov. S tem, da vemo, da je bila Republika Slovenija leta 1992 tudi mednarodno priznana, s čimer je pač dobila status enakopravnega mednarodnega subjekta. Ne. Ampak to se mi zdi koristno ponavljati. Ja. Ne, ravno te dni je po svetu pojmu Slovenije in gor in dol. In prehod iz totalitarnega v nacionalno državo, se pravi, Republika Slovenija je prva slovenska nacionalna država. Ja, to tako mislim, da je potrebno le poudarjati glede na neprestane tendence, da bi poskušali komunistično republiko identificirati kar že kot nacionalno in skoraj že demokratično in skoraj že
vse, kar naj bi... Samostojno. In samostojno skoraj. Ja. To je, kljub vsemu ni nepomembno, no, v slovenskih razmerah gradne temeljnih kompasov in temeljnih sidr identitetnih je to le treba poudarjati. Ja, prav gotovo, ne? Ker vemo, da leta 1918 po prvi svetovni vojni je že nekako obstojala možnost, da bi Slovenci skoraj zaživeli v svoji državi. Naša politična elita se je takrat odločila za življenje v južnoslovanski povezavi, torej najprej države SHS, nato kraljevini SHS oziroma potem socialistični Jugoslaviji, a ne, in podobno je bilo po drugi svetovni vojni, torej ko so naši pač, oziroma naši, ko so komunistični revolucionari se odločili, da je njihova glavna prioriteta življenje v socialistični Jugoslaviji, v državi, ki naj bi bila del sovjetskih republik in podobno. A ne? V bistvu takrat niti približno niso razmišljali, da bi bila Slovenija samostojna nacionalna država. A ne? Ne, nasprotno, vsakega, ki je o tem razmišljal, so nesmrtno preganjali. Tako, preganjali so, obračunavali in tako dalje. A ne? Tudi iz Kamnika, kjer sem jaz doma, so moji prijatelji pa bratje že leta 86 po Kamniku pisali samostojno Slovenijo in potem je Udba norela in iskala, kdo je to delal in hvala Bogu. Naši so pa samo enega, ki je slučajno potem šel tam še malo pisati po stenah. A ne? Skratka, vse, ki so želeli samostojno slovensko državo, so preganjali, tako da je bila možnost oziroma ta želja po življenju v samostojni državi lahko izražena samo v zamejstvu in pri Slovencih po svetu. A ne? Ravno zdaj je nedavno išla knjiga Igorja Meze o Francu Jezi, ki se je zauzemal v Trstu za slovensko državo. A ne? Znotraj Slovenije, oziroma takrat socialistične Slovenije, pa se o tem pač ni smelo govoriti in so vse preganjali. No in zato je identiteta nacionalne države je zadeva, ki jo delamo danes in skupaj. Tako je, ne? In za to slovensko identiteto je potrebno vse skozi skrbeti, skozi šolski sistem in tudi jasno skozi državni sistem. Ne? In potrebno je spodbujati slovensko kulturo, ne pa se balkanizirati, kot smo v bistvu nekako priča tem tendencam v zadnjih letih, kjer in celo, če se spomnimo, da so celo iz slovenskega veleposlaništva v Bruslu vabili na neko junostalično zabavo in tako dalje, kar je škandal brez primera. Ne. Tako, no, zdaj pa vse še te evropske razsežnosti, a ne tudi v Evropi pravzaprav, recimo, ena temeljna ideologija multikulturalizma, ki je bila grajena v Nemčiji, a ne, je že izobesla belo zastavo, se nekako se obupuje in Evropa ima pravzaprav probleme, kaj z nacionalno državo delati, kaj storiti, kako videti Brusela, je to odtujen center, je to nekaj, s čimer si... Tukaj zlasti ob tej grožnji z tega vojnega spopada, ki visi nad nami, tudi te odgovore je razmerom zapleteno iskati. Ja, prav gotovo. Ne. Za nas Slovence, za Republiko Slovenijo je izredno pomembno, da smo kot majhna država, članica Evropske unije, s čem lahko preko te nacionalne povezave v skladu s svojimi zmožnostmi vplivamo na širše mednarodno dogajanje in skrbimo za svoje nacionalne interese. Seveda pa moramo biti pri tem ustrezno tudi kritični, torej da Brusel kot center Evropske unije, da nima preveč pristojnosti, da se zavedamo, da je potrebno, da Evropska unija še naprej ostane zveza držav, ne federacija, saj vemo, da imamo mi s federacijo slabe izkušnje, torej socialistično federativno republiko Jugoslavijo, da če se želi stvari preveč centralizirati, to sploh ni dobro, še posebej za Evropo, kjer je v bistvu matično domovanje nacionalnih držav. Ne? Tukaj v Evropi se je ustvarilo ta sistem nacionalnih držav, kot sem že prej povedal. No in celoten vzhodni bivši Varšavski pakt ima podobno izkušnjo s Sovjetsko zvezo. Točno tako. A ne? In leta 91, torej po padcu komunizma, so se države Varšavskega pakta, bivše države, torej so se osamosvojile, končno zaživele svoje življenje in zaradi tega tudi danes, recimo na Poljskem, Češkem, Slovaškem in drugih vzhodnoevropskih državah, tudi Ukrajini, se borijo za čim večjo svojo samostojnost, neodvisnost, a ne, in želijo biti enakopraven del, enakopraven subjekt znotraj Evropske unije,
kjer pa se le odloča s konsenzom, soglasjem, torej nekako z demokratičnimi standardi, čeprav pač smo, jasno, mi dosti krat kritični do Bruslja in tako dalje, ampak kljub vsemu Evropska unija zagotavlja neko normalno demokratično delovanje, nekakšne normalne standarde. Seveda pa se moramo upirati temu, da bi Evropska unija delovala po sistemu, ne vem, socialistične Jugoslavije ali nekdanje Sovjetske zveze. No in seveda je pa ravno tako tudi v Sloveniji. Konkretno imamo oblast, ki pravzaprav pač jaz iz tega svojega področja lahko govorimo o novem stalinizmu, a ne, kar se tiče odnosa do zgodovine, ampak tudi ta diktatura nevladnikov kaže, da progresivizem kot ena ideologija razkroja doživlja ta hip polno oblastno podporo. Se pravi, tukaj tudi v Sloveniji so na tehtnici velike stvari. Ja, prav gotovo. Ne. Problem nevladnikov je res velik. Ne. Bi pa izpostavil morda to v tem primeru, ne, da leva politična scena, sploh v Ljubljani, očitno ima veliko časa, tako da je lahko pod prejšnjo vlado na veliko demonstrirala. Ne. Desno-sredinski ljudje, desni ljudje, pa ljudje s podeželja, pa imajo veliko za delati, nimajo časa za demonstracije. Ne. In to se potem prav pozna v, kako bi rekel, v funkcioniranju. Torej, če nastane desna vlada, desno-sredinska vlada, še preden nastopi in svoj mandat že protestirajo levi politkolesari po Trgu republike. Ne. Medtem, ko zdaj imamo levo vlado, izrazito levo socialistično vlado, pa je teh demonstracij izredno malo, ker, kako bi rekel, desno-sredinski ljudje večinoma delajo, služijo denar in plačujejo davke državi. Enostavno, ljudje na podeželju nimajo časa hoditi v Ljubljano in demonstrirati. Ne? In zaradi tega prihaja do tega problema, ker ti naši levičarski politkolisari, tipa Jenull, Niko Kovač in podobno, imajo bilo časa, financirani so iz strani nas davkoplačevalcev preko kot nekako nevladniki in potem izkoriščajo vse to v kako v svojo korist in podprti so z dominantnimi mediji. Ne? In ti dominantni mediji jih glorificirajo, jih slavijo, vsaka njihova beseda je pomembna, samo da Niko Kovač ima tiskovno konferenco, pride vse osrednje televizije, mediji pridejo poslušati, a ne? In potem smo priča takim absurdom, da neka Niko Kovač, neka antropologinja, potem gre predavati direktorjem zdravstvenih zavodov in tako dalje, ne vem, kaj ima ona pametnega zapovedati. Ne? Priča smo absurdom na kvadrat. No, ampak tako, se pravi, če rečemo ta problem demokratičnega deficita, se vidi tudi v teh razmerih, ampak če sklenemo pogovor optimistično, bi rekel, knjiga ponuja dragocena izhodišča tudi za odgovore na ta vprašanja in dokler bo pač slovensko, če rečemo desno, jaz bi rekel, normalno ljudstvo tako politično, bi rekel, v eni narkozi, no, da se ne bo zbudilo in se pusti stričt, kljub vsemu, no, tudi v knjigi Metoda Berleca, nacionalne države na udaru globalizacije, so odgovori za prebuditi se in izzivi za prebuditi se. Ja, prav gotovo s to knjigo poskušam svetovati, a ne, oziroma si jo svetujem, da jo politični odločevalci vzame tudi v roko, politična elita in jo prebere, ker s pomočjo te analize, ki jo objavljam v tej knjigi, se bodo bolje zavedali, kako pomembna je slovenska nacionalna država, kako mora delovati znotraj Evropske unije in kako jo morajo voditi, da bo stala in obstala ter se razvijala naprej. Tako, drage poslušalke in dragi poslušalci, to je bila današnja oddaja Moja zgodba. Zahvaljujem se uredniku in publicistu, avtorju knjige Nacionalne države na udaru globalizacije, doktorju Metodu Berlecu in pa predsedniku Komisije vlade Republike Slovenije za vprašanja prikritih grobišč, doktorju Jožetu Dežmanu. Hvala in lahko noč. Lahko noč. Lahko noč, hvala. Moja zgodba.